Sproti bomo videli, kako se bo vse skupaj razpletalo iz tekmovke v tekmovko, ampak sama po sebi ta mariborska strmina, bom rekel, proti cilju ima nekaj pasti in jaz verjamem in tudi letos zgleda konfiguracija snega in pa samega terena zelo zanimiva in kljub, bom rekel, idealnim pogojem snežne podlage se mi zdi, da bomo videli tudi kakšen problem pri samih teh tekmovka na vrhunskem nivoju, ampak to je vse šport, to je najvišji nivo in to mi tudi si želimo videti. Delamo tekmo za, bom rekel, za svetovni pokal. Hrati pa seveda stiskamo pesti pri vsakem metru tudi za Slovenke, ne? Se pravi domačinka Ilka, Ana, ki je tukaj v veleslalomu, bom rekel, ena izmed favoritin za zmago, če sem lahko malo bolj optimističen. In pripravljamo vse na to teren, lahko rečem, da gre v to smer in pa tudi po pogovori z tekmovalkami vidim, da so pripravljene in jim želim vse najboljše.